tem vrtcu me pa še nekaj razveselilo, ker jaz sem pristojen tudi za šport. In ko me je gospa županja obvestila, da bodo pa tukaj tudi načrtno dodali pedagoginjo z področja športa, sem se pa dodatno razveselil. Zakaj? Zato, ker mi smo, koliko jaz vem, edina država, ki meri preko vzgojno športnih kartonov stanje v celotne populacije in na žalost, ne samo zadnje leto, ko je bil COVID, neko daljše obdobje učinki oziroma športna usposobljenost naših otrok pada. Pada pa tudi zato, ker enostavno ni pedagogov v pravilni starosti. Poglejte, otrok se najbolj motorično razvija v starosti 7 do 10 let. Pa se vprašamo, a ima otrok takrat na razpolago nekoga, ki se spozna na športno vzgojo? Nima. Mi v tem trenutku imamo v prvi triadi in v drugi triadi šolo brez športnih vzgojiteljev, ki se vključijo komaj v tretji triadi. In to danes je bila za mene zelo dobra informacija.